li ti, Renfield, uzameš to žensko jago, babo, za svojo zakonsko ženo? Ja! Kaj bi pa ti rada na tajni poroki? Tebe! Mama! Mami, oči, fej, pomagati moramo! Spet nas bo vse spremenil pošasti! Res super, Max. Poglej nas. Močnejši smo. Zares jo lahko rešimo. Nekakšna lovka na pošasti je. Tvoji novi tarči sta... Nesi in Jeti. Ufta. Ufta. Res sem vesela, da me tukaj nihče ne pozna. Izpusti naša prijatelja. Proti meni nimaš nobenih možnosti. Ta punca je naša edina sled. Skoraj bi umrli. Ufta. Nisem bil dovolj dober. Rešiti moramo pošasti. Max, saj zmoreš. Vi ste čisto zmešani. Sem vaš glasovno aktiviran avtopilot in ja, res sem videti tako dobro.